Pa dejte tu razumeti. Pa dejte razumeti, da je ljubezen vse. Ma ne bo nas rešila reforma, nobena. Ne šolska, ne zdravstva, ne rešila nas bolj ljubezen. In po enem letu. Ma mi ljudje tega še vedno ne verjamejo. Ma zakaj ne? Zakaj ne? Kjer je ljubezen, tam je življenje. Ma tu je tu. In nisem premier te države, Robert Golob. In po enem letu lahko naznanim državljankam in državljanom, da sem zaljubljen. Po enem letu, po dolgem letu, letu reform, ki jih nismo speljali nič, lahko povem, ma ljudje, sem zaljubljen. Gospod Golob, a mogoče kaj jeste? Ma ko mene več ne bo, ko mene več ne bo, ko mene več ne bo, bo glasba še igrala. Nekdo ti bo prepeval in ti se boš smejala, ko mene več ne bo. Ma mene ne bo, pa tudi reform nima, nič ni. Ma je stane samo ljubezen. In tu je to. Ka mene ne bo, reform šolske ne bo reforme, ma ne bo davčne reforme, jež ne bo zdravstvene reforme. Kaj nam bo ostalo? Ljubezen. In tu je to. In zaradi tega lahko gremo naprej. Ma menda še vprašaš zame, ki hodim zadnje čase. Ma če sem se res spremenil, ma nič sem ni spremenil v enem letu nič. In sem zaljubljen vasem, tudi. Ma več kot si mislite. Pa mu povej, da midva, Tina, so vse to že živela, imela, da prav tako kot mnogi morda preveč želela. Preveč se želi, tako je. Previsoke plače, ljudje želijo previsoke plače. Ljudje želijo pridati v 30 dneh na telefonu z dohterjem, tu je preveč. Ljudje želijo nekaj, kar ni realno. In kaj je realno v tej državi? Ljubezen. To je edino, kar lahko dobite. Za enkrat še zaston, ma tudi to bomo obdavčili, v kratkem. Tako da dajte izkoristiti to ljubezen, ki jo imate zdaj v tem trenutku. Koga? Objemte, kogarkoli. Koga? Katono. No, kogarkoli. Ja. Katono, monitor, kamero. Objemte, dajte izkazati ljubezen drugo do drugega. Ker tu nas bo rešilo, tu je edino, kar nas bo rešilo.